vamos grista no terem dúvidas vamos cai você cai no mente logo e dá cai você no time hoje deu uma comida na zleta que dois que na que dois que se liga que se in ogled trase que smo zdaj jo proglasili za optimalno. Sem dal tudi vam zemljevite. To pa je duhovnika varianta, korigirana za en zavoj ob kraškem grobu, ki poteka po večinem delu stare poti. Kjer so že odkupljena zemljišča. Ni treba se ponovno s temi strani ukvarjati. Kaj pa s temi zemljišči, ki so pa za novo traso? Ja, ne si jih zapišejo za srce klubu, sebi. Da so hitel kot zmešan, pa kaj pa je poj? Če se tako zapravljali, pa radši milijarde. Če so jih pravili 10 milijonov, bi pa radi še milijarde. A tako? Ja, tako se pa ne gremo. Treba je pogledati, kaj je boljše. In boljše je tole, kaj je tehnologija čez druga. Tukaj ni več smučarska vlečnica, pa ni več Zala in tako naprej. Pa ni več Igorja Zorčiča, ki bi lahko tukaj temu oponiral. Tukaj je tehnologija, ki je na razpolago. Vemo je kot iz policije, 2 leti je dobavni rok. In te, ki se toliko prizadevajo za varno življenje tam, da se ukine ta proga, ne si zamislili na tem. 12 let bojo še tenko piskali, pa se bal za svoje življenje. Včeraj sem pa na radio bil z njimi. Ja, mi smo za to, da je takoj prva lopata. Ja, pa kaj me briga prva lopata, kdaj bo konc? Se to pa res butalsko, mislim. Ja, take butalščine še v Sloveniji ni bilo, no. To vam povem, to dajte, to izjavo dajte. Absolutno. Vključno je za stranko Mutavega centra. Stranko, ja, Mutastega ali pa Mutavega. Kaj ne vejo, oni motovinijo sem pa kje, veste. Enkrat tako, da so že 5-6 variant naredili. Ja, se je narod zmešan. In s tem hoče na referendum. Pa rabija, na kvadrat, ne. Ustavno sodišče se pa ne upa odločiti, to povem že. Ker bojo odločili, ko bo referendum skos. To pa je opravilna nesposobnost ustavnega sodišča, ki ga je inaugurirala, veste kdo, Jasna Murgel. Gospod Cvito, vi ste rekel, zdaj, mi dva se jutr, imate mi tiskovko v Ljubljani tudi še? To še bi kam naredili tako. To še videl. No, se sam to pravim, da sem spravljeno... Ja, vete, kam jaz pa šel danes večer, na 6, bom premislil.